Hvala in Jezus in Marija, spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, tokrat se je pot pripeljala v škofijo Celje, v župnijo svetega Martina v Velenju in prav na željo naših gledalcev oddaje pot po tim. Gostim tukajšnjega župnika v župniji svetega Martina, gospoda Jankota in Bog vas živi in dobrodošli. Ovdje, pozdravljeni. Možda bi vas na početku prosil, če bi se nam na kratko predstavili. Jaz sem Janko Rezar, sem župnik tu v Nije Velenje Sveti Martin. Začel sem to kot kaplan pred skoraj 8 leti. Potem pa je pot naneslo tako, da sem tu ostal in delujem to kot župnik. Lepo. Kakšen je pa utrip župnije Svetega Martina v
Velenju. Sicer, kot bodo gledalci, videli ste malo na hribčku in vidite celotno Velenje in še vredno cel del okrog. Ja, glede na to, da je to mestna župnija, bi človek mislil, da je mogoče malo teh zaspana in tega. Ampak ni, je precej živa župnija, obsega velik del mesta. Tu sta še potem dve drugi velenjski župniji in pa naša župnija obsega potem še velik del podeželja oziroma zaledja. Meje segajo vse do Graške gore. Tako da je ozemljsko precej velika župnija, spada med večje v škofiji. Nekje se ocenjuje, da bi bilo v župniji okrog 9000 katoličanov. Imamo pa tudi nekaj podružnic in tako naprej, tako da smo kar taka živa župnija. Katere podružnice pa imate, če nam jih nakratko predstavite? Tu so podružnice, največja podružnica je v Škalah, kjer je bila še 50 let nazaj samostojna župnija, večja od naše župnije. Potem je podružnica Cirkovce, Plešivec in pa Šembric. Katere skupine pa delujejo v vaši župniji? V naši župniji so zelo močni pevci, odrasli mešani pevski zbor, dober, zelo pridno sodelujejo pri liturgiji in imajo občutek za bogoslužje. Potem je otroški mešani pevski zbor, tudi mladinski zbor se občasno dobiva, sodeluje pri bogoslužju. Imamo dve biblični skupini, nekaj zakonskih skupin, nekaj župnijskih, nekaj mešanih, se pravi medžupnijskih. Potem imamo mladinsko skupino, še vedno živo in močno. Ministranti so, dobro, potem so župnijski svet je aktivum, ključari, tudi skauti so sicer ne ravno župnijski, ampak velenjski, se spravi pripravljajo področje 3 oziroma 4 župnij. To molitvena skupina je precej močna, se zbira tako organizirano, to že skoraj 30 let. Lepo. Vaš fani zavetnik je sveti Martin, morda bi kakšno besedo še o njem povedala. Ja, svetega Martina slovenski ljudje precej poznajo, povezano precej z ljudskimi običaji, v zvezi z Martinovim. V naši župnijski cerkvi je slika, ki prikazuje Martina na malo drugačen način, kot smo navajeni. Ni Martin vojak, ki daje revež za plašč, ampak je Martin škof, ki pravzaprav dela čudeže. En čudež je tek, da ozdravi obsedenega oziroma žene z njega hudega duha. Potem zraven stoji žena z otrokom, ki prosi za oživitev tega otroka. Tako da je Martin kot tisti, ki v Božjem imenu dela čudeže.
Kako pa vidite družino kot duhovnik, tukaj je tudi precej priseljencev in je verjetno pastoralno delo nekoliko drugačno kot je druge po Sloveniji? Ja, družina se mi zdi, tako kar spremljam preko veruka, precej pomembna za versko vzgojo in mislim, da kar nekak drži to, kar so že na koncilu zapisali, na zadnjem koncilu, da je družina cerkev v malem, tam, kjer v družini živijo, vero je potem tudi pri veruku lažje to nadgrajevati. Ne. Je pa družina nas v kar težkem položaju, ker imamo precej recimo različnih družin, mešanih družin, na novo vzpostavljenih družin, da ne vre. Tako da imajo starši tukaj, imajo sicer zelo lepo nalogo, ampak zelo težko, recimo, če hočejo vrednoto vere posredovati naprej. Glede tega, da smo mi precej mešani glede narodnosti, pa mislim, da ni kakve posebej težave, zato ker smo pač katoličani in nam je morda narodna pripadnost ne tako skupna kot verska pripadnost in se precej pozna tudi ljudje, ki so prišli od drugot v Velenje in delajo tu, živijo se lepo vključili v župnijo in se pozna, da so včasih mogoče celo bolj zavedni, bolj živi, versko živi, kot pa kakšni domačini. To ste zelo lepo povedali, kaj ti vdaje potpoti teče tudi v hrvaškem govornem jeziku in tista vrednota vere v teh jugoslovanskih narodih še vredno bolj prisotna kot pred nami, Slovenci, vsaj poprečju. Ja, zna biti. Spremljam, recimo tu živijo Hrvatije, ali pa Hrvatije doma iz Bosne, katoličani, ne, in tako sem rekel, so precej dejavni v župniji, tudi redno v nedeljah pri maši in tega. So navzoči, no, in se jih vidi in tudi se trudijo živeti to svojo vero. Kaj bi se pa dalo narediti, da bi še mladi bili bližje cerkvi, bližje sveti manjši molitvi? Ja, tu pa ni recepta, tu pa lahko še človek tako razmišlja, kaj bi se dalo narediti. Mislim, da je, če se vrnemo nazaj k družini, temelj je tam. Izkušnja je, da po birmi večinoma ostanejo takošni, ki imajo tudi v družini zaledje, ki so že prej bili povezani, župnijo so potem še bolj povezani. So izjeme, ker Bog dela tudi po svojih poteh, ampak večinoma se mi zdi, da je to tisti ključ, se pravi, če staršem uspe nekak predati vero naprej kot vrednoto, potem je bo tudi mlad človek, mogoče ne vedno tek zavestno, tam v nekem obdobju bo lahko celo malo proti vsemu skupaj, ampak kasneje bo pa spet ponesel to naprej. Ne. Tu je izkušnja takšna, da če se mlad človek zna vključiti, oziroma če se vključi v eno mladinsko skupino, ki takega, v en krog sovrstnikov, ki tudi verujejo, potem ima njegova vera mogoče malo več možnosti za rast in za to, da gre čez kakšne krize, ne? Če pa tega ni, pa lahko hitro odpade. Seveda pa vedno dopuščamo, da Bog deluje po svojih poteh in kakšnega tudi po več letih nazaj pripelje v župnijsko občestvo. To je res, Bog je velik. Kako pa mladi sodelujejo v vaši župniji pri... Ja, mladi so v teh omenjenih skupinah, ko sem že naštel, so precej aktivni, sodelujejo tudi kot animatorji birmanske pastorale, se pravi na birmanskih duhovnih vajah, ki jih pripravljamo vsako leto za birmance. Potem sodelujejo pri pripravi poletnega oratorija, pa občasnih oratorijskih dnevov čez leto, tam v adventu, običajno tudi v postu, pripravljamo za oratorijski dan, tako da so se jih da nekako navdušiti in vključiti v to delo. Se mi zdi, da temelj vsega pa je to, če so mladi ob nedeljah pri maši. Se mi zdi, tam je največ, če ostanejo povezani v tak način župnijo, jih tudi za druge stvari ni takšna težava potem navdušiti. Omenili ste tudi sveto mašo. Kaj naj kristijano pomeni molitev, obis svete maše? Morda tudi kakšno besedo o družinski molitvi v družini, tudi osebni molitvi? Ja, molitev bi rekel je tako dihanje za pljuča, tako je molitev za dušo. Seveda je včasih težko narediti nek preskok, sploh če nimaš izkušnje molitve, jedan prever učenci, se učijo prever ruku molitve, pa jih velikrat povejo kot pesmice, ker ne vejo, zakaj se to uporablja, ne, ker umetnost nekomu predstaviti, prikazati vrednost molitve,
kot pogovor s Bogom. Je pa tako, če ni molitve, potem težko živi svojo vero. Sveta maša pa tudi, ne, za vernega človeka je to, bi rekel, en mir milosti, vsaj enkrat na teden, zapravi v nedeljah, da lahko prineseš pred Gospoda to, kar si živel v preteklem tednu, lahko prosiš odpuščanja oziroma pomoči za tisto, ki si bil šibek, lahko se zahvali za to, kar ti je uspelo in pa hkrati prosiš za naprej. Zapravi, ena taka, kaj ne rečem, prispodobi kot bencinska črpalka, prideš tja, da se odpočiješ, da natankaš in potem spet koraž naprej na pot. Ko smo pripravljali v oddajo v Kraljevi Sutijski, v Frančiškanskem samostanu, sem srečal kar nekaj vernikov, tudi iz te župnije. In morda je prav, da še vas vprašam, kdaj imate tu pri vas svete maše, kakšna žegnanja, tudi na podružnicah pa? Tu pri nas so redne nedeljske maše, že v soboto zvečer je nedeljska maša ob 7. Se bo redne nedeljske ob 8 zjutraj, pa ob 11 tu v Župnijski cerkvi. Vmes ob 9 je na podružnici v Škalah, občasno pa potem še na ostalih podružnicah. Pri Šivcu in Cerkvicah približno enkrat na mesec, v Šumbrico pa ob priložnostih. Kaj je pa položili na srce našim gledalcem, da je pot poti? To, da bi znali biti pogumni, veseli, navdušeni kristjani, da bi vedeli, kaj je osebina naše vere, kaj je naš temelj, odkot črpamo upanje in da bi to res tudi živeli, ne sem vedeli. Ne. Eno je glava, drugo je srce. V to nas, k temu nas lepo spodbuje tudi preko nočni čas in pa podoba nevernega Tomaža, ki je sicer skušal z razumom priti do vsebine Jezusovo vstajenja, pa je potem bilo srce tisto, ki je zmagalo, ki je naredilo svoje, ki ga je pripeljalo k veri. Gospod župnik Janko, jaz se vam zahvaljujem za pogovor. V življenju vam in županom želimo obilo Božjega blagoslova. Vse dobro. Ostanite še naprej tako blizu ljudem in naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse dobro in hvala za pogovor. Hvala lepa tudi vam. Dragi prijatelji, posvetili se bomo pa iz Velenja z hvaljen Jezus in Marija. V naslednji oddaji bomo v Načkov i Maribor in ste lepo vabljeni k televizijskim ekranom. S Bogom.